Španec, nekdani evropski mladinski prvak na tej razdalji. Skratka, nekaj izjemno mladih perspektivnih tekačev, recimo Etiopijec Johannes Asmare, je star komaj 17 let, še povsem nepopisan list in velika neznanka. Njegov osebni rekord 3:38.07, ki ga je tekal lani, sicer na prostem. Brez težav na startu. Bomo morali počakati seveda še, da se atleti pripravijo izhodišče potem za dober finiš. Abe Alvarado v ospredju, Američan, potem pa za njim njegovi rojaki. Sitaei pa Kessler, ki je Jake Weichmann, trenutno teče na četrtem oziroma petem mestu. Britanec Kin nekoliko bolj v ozadju, povsem na začelju pa Ignacio Fontes. Toda skupina je še povsem strnjena, jasno je, da bo tukaj šlo za finiš. Tako da si bo treba pripraviti čim boljše izhodišče. Sploh, če bo skupina strnjena, bo velik tren v zadnjem krogu. Pa se lahko potem zgodi čisto vse. Alvarado pred rojakoma Sitaeijem in Kesslerjem v spredju. Tudi še en Američan, ki teče sedaj na petem ali šestem mestu, tam za Whitemanom, Sam Prakell. Prakell sicer tudi eden tistih atletov, ki ne marajo ravno dvoranske atletike in se precej bolje znajdajo na prostem. Lani je na cesti osvojil bronasto odličje v teku na 3000 metrov. Skakavke skoku v daljino so v zadnji seriji, torej v šesti seriji, brez sprememb. Mislim, da bodo zmage prišla Tara Davis-Woodall, kajti v tej konkurenci skokom 6:86 sedaj ne more konkurirati nobena. Njena rojakinja Burks je skočila 20 cm manj in je na drugem mestu. 6:64 skok Quanisha Burks v zadnji seriji in tole je bilo živo. Je njen najdaljši skok, tole 20 cm krajši od zmagovalke Davis-Woodall. Kaj se dogaja v teku na 1500 metrov? Zdaj v vodstvu Hobbs-Kessler. Whiteman teče sedaj na drugem mestu. Njegov zaostanek je 5-6 metrov. V zadnji krog Kessler pospešuje, zdi se, da ga ne bo ujel nihče. Kessler ima sedaj kakšnih 7-8 metrov prednosti, toda odlično zaenkrat, kot kaže, finišira tudi Whiteman. Ali se je Britanec malo uštel in začel pozno s finišem. Whiteman gre v ciljno ravnino, toda mislim, da ne bo ujel Kesslerja. Tako je Hobbs-Kessler do zmage s časom 3:33.66, to je osebni rekord Američana. Jake Whiteman na drugi, 3:34.06, tudi osebni rekord. Toda mislim, da je Whiteman začel s preprosto.